Ki ste folk, pa dogaja, spet en video po dolgem času, v bistvu je to moj prvi vlog na temu kanalu. Kaj se bo dogajalo v temu vlogu, vam lahko samo na hitrico pokažem. Okay, kakor ste recimo videli malo, sem naročil prek Mimo vrste en stojal za dva monitorja. Zgleda ful dober, v bistvu sem ga naročil pred 4 urami in je že pripravljen in gremo v video. Oh. Skor sem stopil na drek, ampak dober, ne je to spuca. No, v glavnem zdaj gremo po ta paket, v bistvu po ta stojal, do Mimo vrste in gremo. Evo ga, prispeli smo pred tole Mimo vrste, zdaj pa gremo po paket. Evo ga, papiri so tukaj, vse je tukaj. No, zdaj pa gremo domov tu sestaviti. Preden gremo, je tle se naredila cela sešta. To ni normalno. Imamo ta paketak, kukaj smo ga naročili in najbolj da gremo kar unboxat. Gole. Pa je. Tole je ena palca. Tole. Kar vidimo so neki tis za ekran. Več nothing really important. Tole gre takole, klelo mes bo miza. In se samo zategne. To je pomembna stvar. Poglejmo. Evo. Sam da. One eternity later. Treba strgat nekak. Mission failed. We'll come next time. No, po dolgoročnem delu je končno narejen. Nisem nič posnel v timelapsu. Kukor vidite, tukaj vzad je tale stojal. Tukaj se tudi držijo vsi kabli. Kar super zgleda. Tudi tale malo spet sem malo spucal. Najbolj da kar eno montaž to vsekam. Zdaj pa kupil sem še zraven tega tele te žitarice mejhne, ki držijo mizo skupaj. Sem jaz to lepo tako pritrdil. No, brajte, da se ne lažemo, mami mi je. Tako da zdaj zrihtanje. Smo se odločili, da gremo v Meka nekaj pojest, ker sem se z mami ful namatrala. Ne, mami. Gremo pojest. A few moments later. Evo, smo pred McDonald'som. Gremo naročiti. Pa bi lahko naročil ene maknakce v srednjem meniju. Sladko kisla pa smetanova. Pejte redu, troj. V glavnem, najedil sem se za en premalo pesticidov, kokakoloze, pepeloze.